Spoštovani novinarji, novinarka, lep pozdrav z moje strani, seveda lep pozdrav tudi v imenu Združenja vrednote slovenske osamosvojitve na današnji tiskovni konferenciji oziroma predstavitvi aktivnosti oziroma dejstev, ki so se zgodili vezane na našo ali pa naši dve ovadbi, ki smo jih posredovali v mesecu maju in juniju letošnjega leta. Torej najprej za osvežitev spomina, verjetno se spomnite, oziroma se je to bilo predvsej o tem tudi napisano, da smo v združenju vložili dve kazenski ovadbi. Ena ovadba je bila vložena maja letošnjega leta zoper nekdanjega predsednika predsedstva Republike Slovenije in bivšega šefa partije gospoda Milana Kučana. Druga ovadba v mesecu juniju je bila vložena zoper njega in člane predsedstva, razen gospoda Ivana Omana, gospod Ivan Oman v dejanju, ki jih očitamo, članov predsedstva niso doloval. Te dve ovadbi sta obe opredeljeni oziroma plasirati na, plasirata na kazenskem zakoniku, kazenskih členih, ki govorijo o veleizdaji in sabotaži, in sta tako terminsko kot tudi vsebinsko različni. Ne govorim samo o tem, da ste različni v tem, da je ena vložena zoper samo enega, druga zoper štiri fizične osebe. Vsebinsko sta zadevi tudi opredeljeni drugače, torej gre za različne kazenske delikte, ki jih očitamo omenjenim. Zato smo seveda pričakovali, da bo tožilstvo stvari resno obravnavalo in tudi separatno na obe kazenske ovadbi procesiralo. Torej, veste, da so se obe kazenske ovadbi terminsko precej sovpadali z nadaljevanjem postopka zoper Tonata Krkoviča. Potrebno je povedati, da, kar je povedal že pred dvema dnevoma gospod Krkovič, že so tisti procesi zoper njega, ki se nanašajo na sestavitev helikopterja, pravnomočno končani. Ali so končani pravnomočno tudi postopki vezani na to, na te dve kazenske ovadbi, pa v združenju v tem trenutku ne znamo dati pojasnila. Zakaj ne znamo dati pojasnila, bom razložil v nekaj besedah jaz, potem pa bolj detaljno tudi naš odvetnik gospod Radovan Cenik. Torej, mi smo v mesecu septembru, ali pa točno je povedano 15. septembra, torej kar skoraj več kot dva meseca je od tega datuma, prejeli strani okrožnega državnega tožilstva obvestilo, torej ne sklepa, ampak obvestilo, kjer so nam napisali, da je tožilstvo našo kazensko ovadbo z meseca maja 2016 zoper gospoda Kučana, ter ovadbo z meseca junija zoper Kučana, Pluta, Zlobca in Matjaža Kmecla, v obeh primerih sveda zaradi veleizdaje in sabotaže, zavrglo s sklepom številka KT 9488/2016 z dne 29.8.2016. Torej, z tega sklepa oziroma z tega dopisa je razvidno, da je bil v tem postopku sprejet sklep. In seveda je jasno, da smo mi kot v tem primeru ovaditelji želeli, ali pa želimo še danes tak sklep videti. Ker temu dopisu ni bil priložen sklep, smo na državno tožilstvo v naslednjih dneh, torej že 19.9., torej tri dni po prejemu tega dopisa, tožilstvo zaprosili, da nam posreduje sklep. Torej sklep, ki je v dopisu naveden, ki pa ga naše združenje ni prejelo. V mesecu dni se ni zgodilo nič, zato smo z nekim načinom dobre prakse poslali zgolj urgenco. 19.10. tega leta, torej tudi skoraj pred mesecem dni, poslali drugo urgenco za vročitev sklepa. Ne na eno, ne na prvo urgenco, nismo prejeli nikakršnega odgovora. Niti tega, da nam tega ne bodo izročili, niti tega, da je odprema sklepa v pripravi, niti tega, če mislijo, da nismo upravičeni do sklepa,
torej popoln monk. Jaz se ne bi spuščal v pravne dikcije, ker nisem strokovnjak za pravo, vendar pa lahko politično ocenim, da očitno državno tožilstvo, vemo, kdo je na državnem tožilstvu, vemo, kdo je volja državnega tožilstva, torej gospod Fišer, torej ljudje, ki so pred našo osamosvojitvijo zapirali ali pa obtoževali ljudi za povsem normalne, ali pa bi rekel temu, duhovne zadeve, spomnimo se tistih njegovih obtožb ali pa obsodb pred duhovnikov, duhovnike. Torej, več kot očitno je, če preskočim ta del, ki je bil že večkrat slišen, več kot očitno je, da tožilstvo s tem, ko nam tega sklepa ne izroči, brani vse ovadene. Več kot očitno je, da je v tem primeru najbolj potrebno zaščititi nekdanjega predsednika, torej gospoda tovariša Milana Kučana, in več kot očitno je, da je tak način, torej tudi zloraba pravnih procedur v Sloveniji še vedno mogoča, zato da se ščitijo nekdanji najvišji partijski voditelji. Toliko v uvodu z moje strani, torej z strani združenja oziroma predsedstva. Ne nazadnje moram še enkrat podariti, da smo vse sklepe vezane na te ovadbe sprejemali na predsedstvo združenja. Sedaj pa bi prosil, če ta pravni del oziroma to, kar smo tudi nekaj dobili danes, vam novinarjem, novinarkam pojasnil, pa predstavi gospod Cerik. Izvolite. Hvala lepa za besedo in lep pozdrav tudi v mojem imenu. No, kot je bilo že povedano, je združenje vložilo dve kazenski ovadbi zoper, da ne ponavljam, znane ljudi. Te dve kazenski ovadbi seveda sta bile podkrepljeni z ustreznimi listinskimi dokazi, ki izvirajo pač iz tistega obdobja, na katere se nanašajo te dve kazenski ovadbi. In kot ste slišali, tožilstvo je nas obvestilo, da so z nekim sklepom, številka ta in ta, te kazenski ovadbi zavrgli. Skratka, tukaj, kar se meni zdi osebno čudno, je, da sta te dve ovadbi, čeprav gre za dva različna historična dogodka, bili očitno združeni in zavrženi z enim sklepom. To je eno. Drugo, običajna praksa tožilstva pač je, da vkolikor se odloči, da se neka ovadba zavrže, da se obvesti seveda tudi ovaditelja s sklepom. Zakaj je to pomembno? Tak sklep vsebuje tudi pravni pouk, po katerem lahko pač nek ovaditelj oziroma oškodovanec v roku 8 dni potem sam nadaljuje kazenski pregon zoper dotično osebo in sicer nastopi kot subsidiarni tožilec. V tem primeru, seveda kot ste že slišali, dopis sklepa ni vseboval in s tem dopisom nihče ne more pač nastopiti ali pa vložiti nek obtožni akt zoper že prej navedene. Ne, to je resnično zelo, zelo čudno. To ni običajna praksa tožilstva. Jaz vam lahko povem prakso, recimo en dost znan primer, mislim, da je tudi naš član, gospod Ingo Paš je vložil ovadbo, ki pa je obravnavalo ga slovenjgraško tožilstvo, vložil je pa ovadbo zoper dva tožilca v Murski Soboti, ki sta spomnite se tisti znani primer Popov, zadevo pač rešila na tak način, kot sta rešila. No, in tam se je tožilec pravilno odločil, on je sicer zavrgal ovadbo, ampak se je odločil in je potem sklep poslal gospodu Pašu, ki se je pač odločil, kakor se je odločil, skratka, bo nadaljeval sam kazenski postopek kot subsidiarni tožilec. V tem primeru pa tožilstvo tega ni storilo. Zdaj, ali je bil to razlog, ali bo tožilstvo dalo neko pojasnilo, da je tožilka presodila, da Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve sploh ni oškodovanec v tem postopku, jaz sicer ne vem, to lahko ugibam. Vendar, če bi bil tak razlog naveden, potem jaz že danes odgovarjam
za presojo, ali je nekdo upravičen ali ne, nastopati kot subsidiarni tožilec, torej ali je nekdo oškodovanec ali ne, je pristojno izključno sodišče, ne pa tožilstvo. Ne pa tožilstvo. No in še en drug vidik je, ki bi ga jaz rad izpostavil, s tem, ko se ta sklep drži, bom rekel, v tajnosti oziroma se nam ne vroči, ni mogoče potem tudi neko ustrezna strokovna presoja navedb tožilstva, ker tožilka, ki je zadevo obravnavala, je vendar ne mogla se opredeliti do teh precej utemeljenih navedb v kazenski ovadbi in pa do listinskih dokazov. Iz tiste prve kazenske ovadbe, ki je bila naslovljena zoper gospoda Kučana, je jasno razvidno in tudi kronologija dogodkov je navedena, ki je pa podprta z listinskimi dokazi, da je bil gospod Kučan obveščen še isti dan, ko je pač prišel tisti sporni ukaz o razorožitvi, še isti dan je bil obveščen, pa on nič ni naredil, čakal je 3 dni. Tudi iz tiste ovadbe jasno izhaja, kako se je gospod Kučan kasneje sprenevedal, da je dal v tistem prvem skupščinskem poročilu priznanje sicer, da je on res vedel 15. V drugem skupščinskem poročilu je zadevo že popravil, da ne bi vedel 17. Potem enkrat 16. Skratka, debelo se je sprenevedal oziroma lagal, pa ne prvič. To so bile stvari, recimo, ki smo jih mi na združenju pač želeli, da bi jih videli, da jih lahko ocenimo, da jih lahko vrednotimo. Ampak, ker se nam sklep na noben način očitno ne bo uročil, tega pač ne moremo. Zdaj, jaz bom to zadevo zaključil na tak način, da bom pač rekel, da prepuščam vaši domišljiji odgovor na vprašanje, zakaj to tožilstvo pač dela tako. Hvala lepa, gospod Cerek. No, morda jaz zaključim ta naš del, potem pa če so kakšno vprašanje. Ravno zaradi tega, ker je očitno v naši državi tako, da sodni postopki ali pa pravni postopki, ki jih vodi tožilstvo in sodišče, veljajo za ene tako, za druge drugače, smo se mi po teh dveh urgencah odločili za današnjo tiskovno konferenco. Zdelo se nam je prav, da to predstavimo slovenski javnosti. Seveda bomo razmislili tudi o tem, kako na pravem način tak sklep pridobiti. Danes v bistvu nimamo še ideje. Morda tožba za to, da ti tožilstvo ali pa sodišče vroči sklep, kar je, bi rekel, nonsens ali pa nekaj neverjetnega, kar bi se lahko v tej pravni praksi zgodili. Ampak očitno je treba tudi o tem, v takih neumnostih v Sloveniji razmišljati. Zato pa smo želeli, da danes to zadevo obelodanimo slovenski javnosti, zato da bodo vedeli, na kakšen način, kako posluje slovensko pravosodje, kamor seveda je vključeno tudi tožilstvo. Gašpar Blažič iz Demokracije. Med predvsem spolno zvezi s to vadbo, da je prišel tudi do izstopa gospoda Lojzeta Peterleta iz predsedstva VSO, a je on tudi izstopil iz druženja, samo iz vodstvenih organov? Ne, gospod Peterle je na podlagi druge ovadbe, torej tiste zopre člane predsedstva, podal pisno oziroma ustno izjavo, pisno nismo, kasneje smo jo tudi sicer dobili, kjer je napisal, da izstopa iz predsedstva združenja. Torej pomeni, da je izstopil iz organov združenja, kot član VSO-ja postaja, tako da manipulacije, ki jih, bi rekel, v zadnjih 3 mesecih medije neprestano ponavljajo, če že Peterle izstopil iz druženja, ne držijo. Seveda pa, bi rekel, nima smisla teh stvari demantirati, ker tudi če bi jih demantirali, jih mediji, saj večina njih, ne bi povzela. Torej, gospod Peterle je še zmeri član združenja, ni pa več član predsedstva združenja. Aleš Kocen, jeste vi na tožilstvo podali prošnjo za pogled v tožilski spis? Ne, mi smo podali prošnjo za uročitev sklepa, tako kot sem povedal, 2-krat. Prošnje za vpogled, pa zdaj, ker še nismo podali, zato ker premišljujemo, ali v smislu, da gremo zdaj to gledati pa prepisovati, ker se nam zdi logično, ker se ne zdi logično, pardon, ali bi šli v bi rekel, enostavno nek postopek, sodni postopek, zato da bomo sklep dobili. Aha, no, ker tožilstvo vam mora omogočiti pogled v tožilski spis, ne, in potem bi verjetno lahko videli ta sklep noter, ne? Ja, vprašanje, če bi v tem primeru omogočilo pogled v spis, ne, ker če bi tak namen bil, potem bi logično bilo, da bi ta sklep tudi izročili, ne, ker sklep ne more vsebovati nobenih tajnih podatkov, to se nanaša na javno znane stvari,
dokumente, ki so v tej publikaciji bila knjiga Slovenske obsamosvojitve večina, tudi navedeni, tako da nerazumljivo ravnanje, no, to že isto to lahko rečem. No, težko si predstavljamo, da bi nam bil pogled v spis omogočen, ker vendarle je, bi rekel, spis širši kot sam sklep. Ne? Torej, neverjetno je, da nam sklepa nadajo, mogoče nam je pa pogled, kjer je ta sklep samo en od vseh dokumentov v spisu. No, ampak po zakonu je pač sklep, mislim, pogled tožilstvo mora omogočiti. Ne? To je pač pravica po zakonu. Ne? No, po zakonu mora tudi uročiti sklep, po našem mnenju. Ja, mogoče je vprašanje za gospoda Cerjaka, tukaj je se postavilo vprašanje zastaranja tega pregona. Ne? A je v tem primeru, po vašem mnenju, pregon zastaral? Ali? Ne, nikako ne. Zastaranje roki tukaj, zadeva je še odprta v tem smislu, to ne more biti razlog. Če pa bi bil to razlog, potem pa sploh ne bi bil noben problem, da nam uročijo ta sklep, ker bi se tožilstvo pač enostavno lahko napisalo, se osebini sami ne bi nič nekje opredelovalo, ampak bi enostavno napisalo, da je zadeva zastarana in da zaradi tega kazenski pregon ni mogoč, ampak iz tega dopisa, kakor jaz vidim, je bila kazenska ovadba pač zavržena. No, še morda to, tudi, kar se tiče zastaranja, pogledajte, zdaj v procesu zoper Toneta Krkoviča, ne, je zadeva potekala precej podobno, če temu rečemo. Ne? Najprej se je vključilo tožilstvo, v tožilstvo je večkrat, mislim, dvakrat zavrglo te ovadbe, trikrat celo. Kasneje je gospa žena pokojnega Mrlaka vstopila v ta proces kot subsidijarna tožilka. Zdaj je tudi ta proces nekako pravnomočno končan. Torej, če ni zastarala zadeva, ki konec koncev bila v istem časovnem obdobju, zoper Toneta Krkoviča ni nobenega razloga, da bi zastarala ta, v katero smo mi vložili. Obenem pa je seveda potrebno povedati, da tudi ni nobenega razloga, da če je lahko kot subsidiarna tožilka v proces vstopila gospa Mrlakova, ne vidimo nobenega razloga, da tudi mi kot Združenje VSO ne moramo vstopiti v tej fazi kot subsidiarni tožilci. Pa se lahko zdaj, če prihajate tega kršenja zakona, ne, strani tožilstva, se lahko na kakšno višjo inštanco pritožite. Problem pri pritožbi je to tako, vi se lahko pritožite, če imate nek sklep, če imate pa tak dopis, veste, to pa ne pomeni nič. Ne, če je izročen nek sklep, ponavadi je tudi nek pravni pouk, lahko pač delaš v skladu s tistim pravnim poukom. Če je pa to dopis, je pa tako, kot vam jaz napišem en dopis, pa vas povabim, ne vem kam s tem, to ni nič. Ne. Hvala. Tako še stranke v postopku tožilstva sploh ni obvestilo o tem, da je oba obe zadevi združilo pod eno razliko pravilništvo. Ne, To je skrajno neobičajno, tudi tako kot je odvetnik povedal, skrajno neobičajno je, da za različne vsebine dveh ovadb, ki so tudi časovno različne, tudi dejanja, tudi različni historični dogodki, združena pod en sklep. Zato se nam zdi še, bi rekel, ali pa nujno, tako fenomenalen sklep pridobiti. Ne? Zato da tudi vidimo, kako so pravzaprav pravno procesirali to, da so lahko zadeve združili v en sklep in z enim sklepom se skupaj zavrli. Ja, Sofija Simič, Nova 24, zanima me ta nedejavnost teh sodnih organov. Kako to, da je bilo uvrženih več kot 100 ovadb proti agresorjem, proti bivšim oficirjem, tukaj se pa zadeva v kaj dosti hitrem času zaključi brez sklepa, vi terjate pravico, tožilstvo se spreneveda. Zakaj menite po vaše, se to vse dogaja? Kaj je tukaj v odzadju? Politični interesi, zaščititi CK, predsednika komiteja Milena Kučana, tovariša? Glejte, jaz sem vam tako rekel, zdaj, o teh stvarih pač lahko samo ugibam, ampak tako kot jaz razmišljam, bom rekel, to zagotovo ni na ključje. Moje razmišljanje pač gre v tej smeri, da tukaj obstaja neka dvojna merila, kar pa ni dobro. Neka država, ki ne bi bila pravna država, ne more imeti recimo glede nekih vprašanj dvojna merila, za ene tako, za druge tako, ampak
očitno pač to gre. Prav ste ugotovili, in tisto je še posebej boleče in bi rekel tudi na nek način sramotno, da so bile vse ovadbe, pa tudi neki kazenski postopki, ki so se sprožili za določene častnike nekdanje jugoslovanske armade. Vsi so bili, kolikor jaz vem, zaključeni oziroma en sam proti temu v Trebnem, to smo zdaj prebrali, in kako se je pišel Grujevič, ali kaj, tiste je še nekako odprto, zadeva odprta, ampak ostali so bili pa vsi na tak ali drugačen način zaključeni, nihče ni bil obsojen. Žal, pač tako je. Kako pa komentirate to, da je pa gospod Popov dobil od Slovenije odškodnino? Ne samo, da je bil oproščen, tudi odškodnino je dobil. Glejte, pravno formalno v takem primeru je pač tako, če je nekdo v nekem kazenskem postopku, za katerega je pa kasneje oproščen ali karkoli, ima pravico do povračila stroškov, ki so mu nastali. Zdaj, lahko mi dva tukaj razpravljamo, ali je to v tem primeru, ali je ta stvar okusna, da človek je dobil te iste države, ki je pol Gornje Radgone porušil, ali je to okusno, ali je to bi rekel, higienično, ali pa to ni. Zdaj, ampak pravim, morda včasih zakonodaje pač lahko rečem tudi na tak način absurdna in zgodilo se je to, kar pravite sami. Ne? Najbrž je gospodo so bili povrnjeni ti stroški, ki so mu nastali, če so mu sploh kaki nastali, ampak tistim ljudem v Gornji Radgoni, ki so pa trpeli zaradi njega, ki so morali obnavljati svoje hiše in vse ostale stvari, pa najbrž ni nikoli nič plača in tudi ne bo. Absurdno, ne morem kaj drugo. V normalni državi se kaj to ne mogo zgoditi, da se ne mogo zgoditi, ne da bi gospod dobil odškodnino, ampak da bi sploh bil po vseh teh letih in procesih oproščen, to je neverjetno. Jaz sem bil danes tudi mimo grede šokiran, ko sem prebral članek, ne vem v katerem časopisu že, oziroma na spletni strani, kjer je gospod Gorjanc, bi rekel, praktično napadu slovensko teritorijalno obrambo, zapisal, da je JLA bila skoraj, da ne vem, NASA, torej ultramoderna ustanova, pametna, poštena in tako naprej. In ta isti človek je, če se ne motim, med drugim napisal tudi, da on ni dezertiral iz JLA, kasneje pa smo ga zaposlili v slovenski vojski. Mislim, kaj tazga je pravzaprav neverjetno, da je to mogoče. No? Neverjetno. Mislim, da je še kar nekaj zgodb, ki še niso odkrite, ampak glede na, bi rekel, aroganco ali pa, bi rekel, sprevrženost ljudi tipa Gorjanc a priori, če ga primerjam z gospodom Turnškom, mislim, da so to ljudje, ki prej naslej, bi rekel, sami tako veliko neumnosti povejo, da kakšnega dodatnega komentarja niti ne potrebujejo. Ampak te ljudje so še vedno slovenski vasi. Ja, nažalost. No, ne vem, če ni Gorjanc v penziju, nekaj jih je tudi ta sodni izvedenc iz Slovira Popov. No, Pirš in tako naprej, so še vedno zaposleni tam. Oni so tudi rešili Popova dejansko na medresovnem procesu. Tako je. No, vse to je druga zgodba, že pač ni prejme današnje novinarske, ampak mi smo želeli tudi vedeti, kako so te izvedenci sploh prišli do tega izvedeniška mnenja. Vsi se boste spomnili tistih večjih odborov v parlamentu državnega zbora, mi danes po več kot enem letu še vedno ne vemo, kdo je te izvedence v bistvu sodišču predlagal, sodišče pa ne ve, kdo jim je predlog dal in na kakšen način so te izvedence imenovali. Torej, zopet ena od misterij našega sodišča. No, pa če smem samo še en stavek na to temo, čeprav, kot je že bilo rečeno, ni bilo to tema današnjega tiskovne konference, morate vedeti samo to, to je eno od izvedenskih mnenj, ki sta jih ta dva naredila. Prej pa je bilo v spisu še eno drugo izvedensko mnenje, ki ga je pa naredil nek častnik slovenske vojske, ki se je šolo v, mislim, da Združenih državah, na nekih elitnih fakultetah, vojaških ustanovah, skratka, ki je pa diametralno nasprotno. Se pravi, v tem, to se mogoče premalo poudarja v tem kazenskem spisu zoper gospoda polkovnika Popova, sta dva izvedenska mnenja bila narejena, eno tako. Sodišče upoštevalo. Tožilstvo je pač upoštevalo tisto, ta drugo, ki sta ga naredila neka dva častnika, od katerega ne bi bil vsaj eden, od katerih ne bi bil vsaj eden, po mojih informacijah, celo podrejen temo gospodovno tvoru. Absurd zopet.
kaj ostane samo še, kaj človekove pravice, sodišče za človekove pravice, kaj naprej, kakšne imate sploh še vzvode, da dosežete? No, gledajte, da pridete do Evropskega sodišča za človekove pravice, vi morate prvo pač izkoristiti vse pravne možnosti v Sloveniji. Problem je tukaj, ne, mi če bi dobili ta sklep, jaz sem pripričan, da bi pač začeli vstopiti kot subsidiarni tožilec, ampak kaj se bi zgodilo? Jaz sem pripričan, da bi zadeva potem sleko prej izvodenela in pa da ne bi vsaj gospoda Kučana nikoli na sodišču videli, bi bila stvar tako urejena, da bi bila v nekem trenutku zadeva ustavljena in njemu ne bi bilo treba na sodišče iti, ampak pravim, to je predpogoj, da sploh lahko razmišljamo o kakem nadaljnem sodišču, tudi ustavnem sodišču in tako naprej, ampak zdaj zaenkrat bo pač naša energija usmerjena v to, da bi dobili ta sklep. To je ta trenutek edino, kar lahko rečemo, potem pa se bomo odločili, odvisno pač od situacije naprej.